Kaj pa je ta luknja v zemlji? Aj bil to meteorit? Ne, bil je kvori, že ta drug. Ja, kar lepo ropamo zemljo naše surovince, a? Kar gre. Lepo zdrav, moje ime je Nik Vuga in sem znani industrializator. Vodja industrije? Izkopavanja narave? Uničevanje narave? Ugasnimo motorje, kvori številka 2, narejen. Mislim, Kamnolom je kvori, sam res. Voda je zato tukaj, da čelava pride, jo spremeni direkt v obsidijan in pem, se ne ostal kvori. Sam kakor vidite, sem ga malo na robe postavil, tako da imamo eno obzidje klele. Pa naredil sem še malo večji filtriratni sistem, da imamo klele sam normalne surovince, lej, diamante, obsidijan. Same lušne stvarce, klej imam pa velih teh sodov z stvarmi. Naprimer tega cobblestona, lej koliko sem ga nadgradil, da ima lahko 262 cobblestona noter. Ampak ja, večino stvari, ki dejansko zasede ogromen placa v skrinjah, sem dal sode noter, da je pač klej manj sranja, a ne, da je pol čisto. Da je lahko to delal brez problema, brez da nafilam vse skrinje. Wow, okej, to mi da tak čuden feeling vse. Ej, te vode ne rabimo več, hvala lepa. Naredila si to, kaj treba, voda, cenim. A nisem kvori uničil? A ima še energija v sebi, da še kar dela? Lej ga uničil, lej ga, kvori, a lahko pustiš, da... Mogoče ga moramo pa sprazniti. Vse bo. Zelo mi otežuješ moje življenje, kvori. Pogrem pa po domačem postopku gor, sem stopnice naredil. Kaj je zdaj s tem hudičem, klej, lej bo crknul, no? Sam ne me zajebavati, kvori. Evo, odpuščen si. Zdaj pa nazaj dol. Izsušimo vso vodo na tem. Še je klej odspod vode. Pa koliko imaš ti klej vode, bazen? Dost vode, okej? Ne rabim toliko vode. Daj jo malo v Afriko pošal, jaz ne rabim toliko. A, toj pa že bolj. Zdaj bo pa legat začel. Zakaj sem jaz toliko svetu, kva se dogaja? Ha, že bolje, malo manj svetu. Kje so diamanti? Ali so še kakšni diamanti ob steni? Jaz vedno rabim diamanti. Ali so to diamanti? Wow. Ne, bojim se teh skokov voda. A je to diamant? Ne, to ni. A je to diamant? Ne. Vse se nekaj svetlika, nič pa ni diamant. Hočem je totalno prazne kamnolome. Pol lep zgleda, če je sam ena ogromna lukna. In kako se mejhenga počutaš, kad kole ob steni gor pogledaš, ne? Poglejte to gromozansko moč mati narave. V Minecraftu. Zgleda kot umetnost. Čak, da to uničem, moram dati v bistvu... Aha. Aha. Aj, to, kar moram narest. Pa sam partiš... Ja, to je to, kar rabim, okej. Mini kamnolom. Glih prav. A, zdaj pa ni to v redu povezan, čak. Dej, da prestavam to. Lažji cel kamnolom prestaviti, kakor par cevi, klele. A to pa bo, to bo pa lepo v redu. Ja, to pa kar gre. A kar pržgemo, dej. Full tratel, full power. Tolaj pa turbo hitro zlega. Te so imeli pa veliko energije očitno shranjene. Kva gre to hiter? Kako je to možno gre to hiter? A se bo to kaj ustavil? Moj se bo. Ja, se že ustavila počas, lej. Ja, evo, zdaj gre pa na normalno hitrost. Jep. Se pravi, lahko mi tale kamnolom še zelo hitrej naredimo. Sam dvojno, trojno energijo rabimo. Ne bo veliko problema. Dejmo po vrst vse narez, okej. Prva stvar, rabim obsidijan. Gajam, čekaj. Kle na mapi sem to območje označil in sem naredil, da skozi dela. Tudi če grem v Nether ali pa kamorkoli ven iz tega območja, bo to skozi območje pač delal dejansko. Ne bo šlo izven tega, da nov naloaden svet in to bo pač skozi vrtel. Vse je logično, ne? Cool. Hočem si jetpack narediti, zato pa rabim glowstone, okej. Hočem leteti, ampak zato rabim... Glowstone, tako da gremo v paku. Kva sem spet toliko svetu, stari, ta svetloba me tako zajebava, te oblaki. Danes bom postal pravi Iron Man, tako da pritisnemo na like pa naročite se, če imate radi Iron Mana. Tako da vsi boste, ki ga imate itak vsi radi, ga imamo. Iron Man, mislim po domače Elon Musk, a veš, ja. To je pa realni Iron Man. No, naredimo portal, ko... Ho, ste videli? Med skokem sem pržgal portal, to je pa ta prav gamer. Gremo kar noter. Mater. Klo je pa malo več stvari v temle netherju. Tale pa kuma, kar na izbero, lej pa malo tam. Te mi zdi hudiča dom, ja. Nevarno delo pride do glowstona. Smrt je zelo brizu. Vsak korak, vsak spolze korak nas lahko nič. A gre s tem kaj hitrej? Ne. Bomo kar z roko. Kje je spodel? Zdrž tep, sta. Kva je to? Jaz ful nijam orožja, močenga. Kva je to? Kva je ta lisica, ka gori? Živjo.
Ha? Ko me pa napadaš? Pa sam je obal. Ni več lisice. Klekaj pametnega tako v peklu. Ko je to drevo? Ja. Ma je tako, no. Obične stvari, a ne. Nač tazga pač. Peku kot peku. 41 svetlečega prahu. V redu je, za prvo rundo bo super, pa naredim jetpack, pa lahko poletem povsod, pa nov velik dela, tako. Grem domov, kle se počutim ogroženega, nevarno je. Sam ne manj legat, no. A gre sonce dol ar gor? Povej, odgovori mi. Luna gre gor spod treba. Kaj jetpack dela na biogorivo? Hm? Ne, jaz bi kar navaden ga, prosim. No, pa dajmo kraftat spet, ne? Ja, se zato pa igramo to igrico, da lahko skraftam. Kaj vse rabim? Ne vem sploh, kaj vse rabim. Preveč imam stvari na sebi spet. Ej, smolo rabim, ali kaj že to? Rubber, mislim, gumo. O, zdaj sem pa spet temen. Danes ne, da snemam video, danes bom sam spremenil, kako bo svetloba. To se pa zgodi, kaj imaš sončno svetloba, až poj pa oblak. A to že lahko? Ne, to še rabim. A, pa to rabim. Okej, dej tega tukaj. BAM! Vse nared. BAM! Nove nared. To! Vse sem naredil. Kaj pa zdaj? Kaj pa ligan v jezeru dela? Kaj je s tabo model? Ti veš, da je to jezero. Kako sploh noter pršu, a tej dež par nesel model? V morju s tipu navader, gaj, sem tokno. Če ne veš, a ne, če ne veš. Uuu, velik stvari, to ja, to rab. Kje tin, tin, to ja, tin. A še ta tin rabam, ne zanimu pa še kladi v crknu kmal, pa dej. Kva sem zdaj skreptil, hudič? Kaj se preveč dogaja? A se da te kladive narediti, da se ne pokvarjajo? A kako ga pa narediš sploh? Ja, železom. Forge hammer. Aj, kakšen ta hammer električen ali neki? Kaj, it's a normal wrench, but... Ok, de to tudi naredi. A to tudi dela? Ne. Zakaj sem pol še... Ja, pa imam še en šraufen cigar ali kladiv wrench, si vse en. Neki, ki spet ne rabim. Ej, mi zdaj baterije. To, vidiš. 10 baterij. Res, da jih zdaj še ne rabim, jih pa bom. Baterije vedno rabaš, prihodnost je v baterijah. Yes, Batbox. Ni Batman, ampak Batbox. Tenenenenenenena, Batbox. Pa še to vseki s kladivom. Yes, yes, aj to to. Yes, jetpack imam to, dej na fili hudičev moletel. Tara. 30 tisoč energije, to pa mislim, da ni velika. Se z meni sam zidom, jaz ful hitar dol padu. Advanced Electric Jetpack. 3 milijone, to pa dobro zveni. O boh, koliko stvari pa. Ta jetpack rab. Ja valda. Ja valda. Jaz bi to dejansko lahko naredil, sam bi trajal ene 10 let. Ne, bej škoda diamantov, najprej moram jaz energijo narediti, ne pa da imam... Ne pa da imam jetpack, ki ima več kot cela moje proizvodnje energije. Se me razumete. Wow! Miniaturen jetpack, lej, kaj papir je tanek. Letim! A ni ena tipka za ha... Lej, kva sem spet tamen? I, aha, i, kje je industrial, ali si tu? Aha, mode switch M. Tu je nekontrolirano letenje, to s tom kamer sploh ne greš. A, uleka sem na mer. To je to, to je ta moč. Sam koliko energije pa jaz zdaj porabljam? Umater, 0,1 na sekundo, se pravi imam koliko, ne, 3 minute letenje, ali koliko cajta. Ja, ni glih velik letenje, imam pa ta prvi jetpack, okej. Stari jetpack, pa pa je lajtra, ki si na vrh, pa imaš pa neumeno potenje. Ah, kje model, sam ta jetpack. Letet pa M moraš neki partisan, pa gre. Okej. Uaj, ta kori že konc, yes. Ker ogromen prostor je to naredilo, ej. Tole bi mi trajal leta in leta, če bi hotel na ruke izkopat. Priden kvori, odlično delaš. Zdaj ga moram pa nekam prestaviti. Kaj naprej? Čaka, ni eno Wi-Fi polnjenje zdaj. Bad box. Charge pad. Ja, to je Wi-Fi. Ram bad box pa to. Okej, ni veliko za naresno. Spet bo noč! Okej. Ja, si morate misliti, da je moj inventory spet čist poln. Rabam bad box, kaj rabam? Les sam, oh, superca. Jež, zato sem pa naredil več baterij, sam vedu. Evo ga, kaj rabam še? A dva tega električna, tako. To, Wi-Fi polnjenje. Zdaj ga dam pa sam, ne, zdaj rim spad. Čak, zdaj dam lahko to sem kle gor? A se fila? Ne, se ne. Dam lahko to kle gor. Yes! Fila se, in zdaj, če grem jaz gor, se bom jaz tudi filil. Aha, usvetlil se je in to se fila, se to isto fila. Yes! Pol se čisto vse električne naprave filajo. To. Ok, to je zdaj čisto polno, zdaj pa pet gor. Zdaj pa hitrostno filanje. Ok. Vse tri naenkrat se fila zelo hitro. Loh ne rabam več nič delati, lej. Samo vsakič.
ker zmanjka energije, priletim tukaj gor in pijem šampanjec. Ok, zdaj pa tako, če bom hotel imeti kamnolom drge, bom mogel našo proizvodnjo energije tudi drgem dati, zato ker nočem predolgih kablov imeti, ker moj pol zgubo energije, tako da bom tale vetrno elektrarno s kvorjom premikil tukaj. Tako da rabam energijo za domačo bazo, pa da nov isto bom uporabil vodne te generatorje. Vodno elektrarno, vodno hidracijo, imam jih že 14, moram jih pa še vsaj dvakrat, trikrat tok nares, na? Tako da zdaj to naredim, ni težko, rabam samo enih 20 generatorjev, pa pridem nazaj, a ne, ali kako, železo, a imam veliko železa? Ja, nekaj železa pa imam, upam, da bo dovolj, naj se kreftanje začne. Ček, najcenejši generator je ta spoden, okej. Basic machine, o moj... Pa bo šel moj kladiv. O, model da je kar enih par teh kladiv nared. Dva za enkrat, okej. Še železa. 13? Jaz moram to proizvodnjo spet malo spremeniti, daj cool, daj nič to. Jaz rabam ogromen železa, tako da... dobro, da ga imam. Še železa. O, zdaj že govorim po svetlobi, pa to je neverjetno. Rulite dol, rulite gor. Pa vižimo, dela. Dost poceni energija v bistvu, samo ogromen železa rabim, pa imaš ta vodni generator. Še en tokle ogromen kvori, pa imam že neomejeno železa, tako da ni problemca, a ne? Ja. Evo, 20 machine casingov, to je to, za 20 generatorjev, v bistvu jih bo 40, kaj 2x20. Jep, zdaj rabim pa samo še 20 teh baterij, v bistvu, ne, 4 imam že, a ne? Samo še 16 baterij rabim. O, shit, to je pa ogromen teh kablov. Ne. Daj miškarice. Po vrsti, to imam. Zdaj pa rabim samo še 80 item casingov. 80? Imam 4. Malo bolj redka kovina, kakor železo, ampak vse njo imam ogromno, tako da kar dej. Stari, kar zamenimo tole proizvodnjo. Prijem prec nazaj, kad dobim ene 80 tega tina, ali kakor ga rabim. Malo bo trajalo. Evo meni nazaj, imam večina sestavin, se mi zdi, malo sem še optičnega kabla naredil, imamo 40 metrov kabla ali blokov kabla, kock kabla. Zdaj pa da naredim zdaj vse to, čak zdaj pa baterije, koliko? 22, čak jaz jih rabim 20 sam. Ne, 16 sam rabim, sam 16, yes. Kaj še, a ja, les rabim, normalno. Se mi zdi, da bo en problem. Dost imam lesa, superce. Aj, dost! Ne, vse nared, kakor, a ne, generator moram najprej, čak. Inventory tu ful, ja. Še te 4, 21 generatorjev. A je to zdaj? A so vsi 42 vodnih hudičev? Čakaj, nimam še kle neki, je? 56 jih imam, okej, to pa more neke energije dati, upajmo. Zdaj pa sistem, kako jih bom naredil. Klele, kakor vidite, imam te, to je že vnaprej, to so temelji. V sredini imamo ta optičen kabel. A ja, pa eno imamo lufta, pa je pa klele ta vodna. In to je to. To je to, stari, takole bom imel. Okej. In zdaj naslednja vrsta, ne, bo pa... Čak, lepdet moram. Ne, to ni bilo za lep... Opa, narobna. M, ja, m je, ja, se mi zdel. Ha. Upam, da to dela, ker ba je, da to... Opala. Ba je, da to dela. To itak rab sam enakrat eno vodo okoli, ne rab sploh nič poseben, gad, kaj... Až to ni realno, ker rab v reko tole, pa... Zakaj je to tako težko postavl... Ha! Okej. In zdaj bomo imeli neomejeno zaston energije. Jaz upam, da to dela. Preden postavim, bi lahko stestiril, a ne, čak mal. Pa dej mi še... Tale, chargepad. Torej, tu pa kle ful dobro raste, je ful hiter, skos imam neomejeno tega kurenja. Pa riža isto, ker gojimo. Pristanek, zdaj damo pa tale chargepad gor. Se nič ne polni, zdaj damo pa samo eno vodo gor, evo. A bo to zdaj delal? Polne se, v matro, to se kar lušno polne. Čak, sam ta se vrti. Zakaj pa te ne delajo zdaj? Zakaj, ko kliknem na njih, začnejo delati? Pa dobro, važno, da delajo. Zgleda, kot da že na veter delajo tele. Hudo. Delo na ekstremni višini mi omogoča jetpack. Okej, nekaj tazga. Da je jetpack tišina. Pa zaenkrat to vse uničen, kaj tak ne rabim. To bi šlo, recimo, upajmo. Ojoj, kabla mi je zmanjkal.
da ima še kabla narest. Za kable rabimo nič drugega, kot kar 4 diamantke. Ok, zaenkrat bo sam tkole kabel, ok, zaenkrat. A se to že kje? Aja, nad si še ne fila, opa. Kako se nič ne fila? Aja, nič vode ni. Naj se prvi potop začne. To, deli voda, deli. Up, ne bilo bolj, če tkole naredim, pa tega, op, op. Pa, a sti lahko kle gor? Pa, ustan kle gor, hudič. Na stolb že deluje, poglejte to moč. Zakaj se te ne vrtejo? Vsazga posebej moram, da se vrtijo. Ne bom preveč dela. Jaz bi kle še malo vode, tako ja, točen klele. Večji pritisk, večja moč. Aj da vidim, če to zdaj res dela, brez da se vrti. Ha? To je pa kar dober, ani, to je močno. A je, to pa to je hitro, stari, to je, aj že pono. Ni, pa dobro, hiter je, super je. Zaston je. Ljudje, jaz bom imel toliko energije, da ker nora. Še enkrat toliko, dva, še 4krat toliko jih bom naredil, te videl. Sam zdaj vas nam več dolgo časa s tem. Naslednja stvar. Kaj moram še danski narediti v tej epizodi? Tam, v unem kotu bom imel po moje kvari. Klej pa glih olje, ne. Koliko imaš klej olja? Če uničem to eno, a se bo vse ostalo uničil? Alo, alo. Daj, nehi. Lahko letim pa gradim normalno. Ne, to ne dela, okej, nova lokacija za kvori. Okej, linije za kvori so narejene, upam, da sem v redu. Yes! Hotel sem narediti malo višjega, da čisto vse, da čisto vso zemljo pa drevesa unicam odeno, da jaz ne rabim delati. Yes, yes, narejen, okej. Vse, kar moraš narediti, je v bistvu ta štirkrat, tale kvadrat, ki ga imaš kle označen, ga moraš gor kupirati. Pač sam višino moraš še določati. Okej, easy, odlično življenje. A zdaj pa še tega kabla ne rabim delati, če lahko napelati. Odlično model. Narejeno, zdaj pa lahko tole vse uničam. Ful čuden tale električen šraufen ciger. Uno zemljo, ki ima gor dejansko travo posejeno ful počas. Če je pa sam zemlja, je gre pa ful hiter. Malo manjši kvori sem naredil, kakor sem ga hotel. Sem tam je glih reka pa morja, nisem hotel vsega zafilati, klej pa glih ole, tako da. Ja, naslednjič bom šel pa v uno stran, klej bom celo lukno naredil iz cele baze. Uničil zemljo, zminerujo. Ok, zdaj pa prvo elektrika. A kar sem tako cel potegnemo, pa je to to. Wow, to je bilo pa hiter. Te so bili očitno nafiljeni z energijo. Pozabil sem rotor dat noter, ne? Da se na uprazno vrtel, evo, dej moč. To dejansko dela, ama je to sploh kaj izgube energije. Wow, malo je zalegal. Čakaj. No, bomo še začel, hočem najprej kable povezati. Mislim za transport tega le. Za transport izdelkov, se razume. In imamo nov največji kamnolom v tem Minecraft svet. Ta je malo daljši, ta ima pa večjo prostornino. Uf, to bo velik stvari. Paste, konji. Paste, jaz bi šel stran iz kle konji, veš, klele bo hudo. Ja, sam res, da jim moramo močim še povečati. Ta kvori je malo prepočasen zdaj. No, mislim, vedno je bil prepočasen, zato kaj jaz hočem. Koliko motorja? Sedem, ok, zdaj pa da vidimo. Ta je sam dost močen, ki se vrti še enkrat hitrej kot to. Vse se velikrat, sam velikrat se pa tudi kole vrti. Ti je lahko jaz tole klele sam povežem nekak. Če imam že to energijo klej za ston, dajmo jo uporabiti. Spet mi je kabla zmanjkal. Še več diamantov dajmo uničiti. To je investicija za prihodnost. Dragi začetki, ampak potem pa sam profit. Koja kabli posod. To je normalen svet, če niš tale, ni normalen svet. Se hitro sprazne tole. Evo, pa samo se je naredil. Tako, pa vižemo. Damo me to, valo. E, tako težko, samo tole not obran, tako. A že kaj hitrej to del? Mater, ti imaš pa velik dela s temle laserjem, ej. To je dobar, pustiš igrco, da dela in ti gre spat, pa je to to, pa se zbudiš, pa je vse narejen. E, to že prazno. Je, okej. Kako pa to zdaj izgleda? To se pa zdaj polne dejansko, pa to dela v bistvu s počasno hitrostjo. Malo bolj, ampak... Ma dobro, recimo, da je v redu energija. Sej bom naredil, bom še enih par teh vodnih, pa bo pa itak da dosti energije. Še enih par, mislim, krat 4, kakor jih je klele, pa bo pa dosti energije. To pa to za današnjo epizodo. Nisem glih še naredil tega sortiranega sistema, da gre automatsko kaj navtar. Je bilo velik delo, okej? To bo to za današnjo epizodo, upam, da bi videl všeč, pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej. Aj, čau.